Zdaj, naslednja tema bo pa avtomatsko ostrenje. To je tudi ena taka zelo pogosta vprašanje in zelo pomembno seveda za fotografiranje. Tukaj imam prikazana dva sistema fotografiranja, zrcalno-refleksnega in brezzrcalnega. To pa zato, ker uporabljate različne načine ostrenja. Kako sploh ostriti sliko? Mi moramo na nek način ugotoviti razdaljo. Zdaj, kako pa lahko ugotavljamo razdaljo? Razdaljo ugotovimo tako, da pri klasičnem fotoaparatu fotoaparat ne vidi slike. Ne? Slika ne pade na senzor, ker gre v iskalo, mi sliko gledamo. Se pravi, fotoaparat ne more videti direktno tega, kar mi slikamo, pač pa en delček slike gre skozi ogledalce, na eno manjše ogledalce in se potem odbije v podnožje fotoaparata. Tukaj vam jaz pokazal, ker imam tukaj en aparat. Tole je ogledalce. In tole ogledalce svetlobo smerja v iskalo. Če pa jaz tole ogledalo malo dvignem, se bo pa zadnji videl, pa ne vem, a se vidi, ali ne, še eno ogledalce. A se vidi, eno manjše. In to manjše ogledalce je takole postavljeno pravokotno na to. Ne, ko jaz to ogledalo dvigam, se obi ogledali zložita skupaj, ne, ta malo gre gor, vidite, ne, ta malo gre gor, pa se zapreta. In svetloba gre skozi polpropustno prvo ogledalo na ta drugo in pa se odbije v podnožje fotoaparata. V podnožju fotoaparata so pa senzori za autofokus. To jih tudi lahko vidimo. Če ki vidite tle ledota, se vidite na lukance, spodaj v podstavku. Samo malo iz napačnosti svetloba. Tukaj noter so pa senzori za autofokus. Delujejo pa tako, da vzame dva žarka svetlobe. Enega vzame skozi levi del objektiva, enega pa skozi desni del objektiva. In potem te dva žarka sfokusira na ravninski, ne, tak paličev senzor, se pravi, ne na senzor za sliko, ampak samo na en takle, takle raven senzor. In dobim eno sliko skozi zgornji del objektiva, eno sliko skozi spodnji del objektiva. In potem vsak senzor zazna, naprimer, če eno žarenco slikam, vsak senzor zazna en vrh. In če sta te dva vrha zamaknjena, se pravi, če je skozi spodnji del objektiva slika druge kot skozi zgoran, potem vemo, da slika ni prav izostrena in tudi vemo, kjer se ne moramo mi objektiv premakniti. In objektiv premaknemo, dokler se te dva žarka ne srečata in dokler oba senzora ne zaznata enake pozicije. Temu se reče fazni autofokus. In fazni autofokus je bil edini takle autofokus, ki je bil pri fotoaparatih do prihoda videa. To bom potem razložil zakaj. Skratka, mi vzamemo del svetlobe, ki gre skozi gori del objektiva, del svetlobe, ki gre skozi spodnji. Vsak tak žar izostrimo na eno črto in potem primerjamo vrhove, se pravi te svetle točke. Ta sistem ima to prednost, da je zelo hiter in da mi že tako na začetku vemo, v katero smer je treba objektiv premikati. V tem primeru vemo, da je treba premakniti, da je treba iti dal. Ne, pardon, da je iti bliže. Pa bo potem tole se prosim fokusira. Težava pa nastane pri tistih fotoaparatih, ki nimajo zrcalca, ali pa če mi slikamo video. Če mi slikamo video, se to ogledalce dvigne in svetlava pade direktno na senzor. Takrat imamo mi live view in gledamo tukaj gor. Zdaj pa seveda težava, ne, ker ne moramo več svetlobe pošiljati na senzor spodaj. In to je bil začetek kontrastnega autofokusa. Kontrastni autofokus deluje pa, koliko kar tudi mi ustrimo, če bi na roke ustrelil. Skratka, vzame en del slike in pogleda, kako je poprečen kontrast na tem delu slike, potem pa malo objektiv obrne in pogleda, je kontrast večji ali manjši. In če je večji, ga še malo obrne. Pa potem spet pogleda, ali je boljši ali slabši, pa če je boljši, še naprej obrne. Dokler ni slabši, ko je pa enkrat slabši, pove, aha, zdaj smo pa išli čez in gre nazaj. Ta stvar pa seveda ni tako hitra, zato so se ljudje pri live view fotografiranju vedno pritoževali, da je to grozen počas. In da tudi potem, ko je že sfokusirane, gre naprej naprej, pa malo nazaj, pa spet malo preskuša gor pa dol. Ampak za video druge rešitve ni bilo.
Kasnej se je tudi ta kontrastni sistem izboljšal, tako da danes tudi kontrastni sistem z novimi algoritmi, pa senzori, ki omogočajo hitro branje, dobro delujejo. To je narisal tlele, se pravi, pri faznem se odbije svetloba od tega ogledalca dol, pri brezzrcalnem aparatu pa mi nimamo iskala. Se pravi, pri brezzrcalnem je pa podobno, kot če imamo live view na takem fotoaparatu. Svetloba pade neposredno na senzor, mi gledamo sliko na LCD-ju zadi ali pa v iskalo in fotoaparat ustri samo z senzorjem in z iskanjem največje ostrine. Zdaj, v zadnjem času znajo tudi v ta sistem tudi ugraditi v tipalo za sliko. Se pravi, da te klasični senzori za zaznavanje slike znajo tudi simulirati tole. Tako da, novi, kompaktni in brezzrcalni aparati, pa tudi zrcalno-refleksni, ki imajo podarek na video, znajo tudi s tem senzorjem oboje delati. Tako da te ne begajo več tako naprej pa nazaj, ker uporabljajo oba sistema. In to se kar v prospektu vidi, pogledate, ali ima fazni in kontrastni autofokus. Če ima oboje, pa je to super, ker to združuje prednosti obeh. Namreč, kontrastni autofokus ima na veliko prednost pred faznim. Težko se zmot, ker vi sliko zajemate, torej vi ostrino gledate direktno na senzorju, kamor boste tudi slikali. Medtem ko pri faznem autofokusu, pa vi tole gledate tle dol. In je potem tale sistem pa ni tako zanesljiv. Zato ker to, če se temu na senzorju zdi, da je slika ostra, to ni nujno, da bo tudi potem res na senzorju. Te stvari je pa treba nastaviti in to seveda povzroča težave. Naslednja stvar pa še to, da za fazni autofokus rabite čim boljšo svetlobno jakost, da bo delal. Zato ker tele dva žarka gresta eden zgori, eden pa spodaj. Če imate vi zaslonko preveč, če imate vi objektiv s slabo svetlobno jakostjo, bo ta dva žarka zastrl. Se pravi, če imate bi imeli vi objektiv 6, 7 ali pa 8 ali pa 11, potem bi bila ta luknjica tele toliko majhna, da te dva zgore pa spod žarka ne prijete več dober skos. Mar si kdo misel, ko da telekonvertorni objektiv, pa potem autofokus noče delati, da je problem v preslabi svetlobi. Ampak tudi če bo šel na sneg, sred dneva ne bo delal, ker enostavno senzor ne vidi potem skozi tako kombinacijo objektiva in telekonvertorja. Kontrastni autofokus pa zmer dela. Ne glede na to, kaj vi gor namontirate, on bo pač vedno poskušal najti točko, kjer je ostro. Seveda bo pa to del trajal. Tole je še ena stvar zanimiva. Tako merjene razdalje, kot je pri faznem autofokusa se tudi uporablja pri topništvu na ladjah. Tole je pogled na Jambor, ene velike vojaške ladje. In tole je njihov sistem za mirjenje. Ne? Se pravi, ko pri topu morajo vedeti, koliko kilometrov bodo streljali. In oni potem skozi tole pa skozi tole lukno gledajo sovražno ladjo. Notr so ogledala in potem z koti teh ogledal razberajo lahko, koliko je ladjo oddaljeno. Se pravi, to je v bistvu enak sistem mirjenja. Podobno je tudi tole, to je medlica starih filmskih aparatov. Tukaj je tudi tako, da en del slike pade na en del, mislim na zgornjo polovico, drugi na spodno in se potem, ker pripadete pod različnim kotom, je slika zamaknjena. Potem pa vi na roke vrtite toliko časa, dokler tole ni poravnano in ker je to poravnano, je slika ostra. Se pravi, to gre za ta sistem. Fazni sistem je nekako podoben temu, kakor mi ustrimo z medlicami. Kontrastni sistem je tako, kakor mi ustrimo, če imamo digitalni aparat, pa imamo autofokus na dela, ne? In pri digitalnih aparatih danes ni več teh pripomočkov. Kdor želi imeti pripomočke za ročno strenje, mora iti kupiti novo medlico, kam ima to noter. V tovarniško pa tega ni več.